Moje ime je Ivana Florencija Oven. Prihajam v bistvu iz Slovenije, rojena sem pa v Argentini. Čokoljana se je pa začela na ekonomski fakulteti v društvu, v združenju Management Group, ko sem delala kot prostovoljka oziroma članica tega društva in smo sodelovali pri enih drugih projektih. In sem spoznala Andraža Gaveza in je padla ideja, tako mimogrede, za čokoladni dan. Tako da smo ustvarili ekipo in smo začeli delati. Mislim, cel projekt je bil mišljen kot pridobivanje izkušnje mladih, kar je še vedno pač en izmed ciljev projekta. V bistvu v okviru Čokoljane organiziramo čokoladno-podjetniške delavnice za dijake. Ker smo se v bistvu mi sproti učili prek projekta, sem hotela pač isto izkušnjo dati mladima. Tako da smo organizirali čokoladno-podjetniške delavnice, kjer jih učimo, kaj ideja je, kako je pomembna, kako jo razvijati, kako jo pač pivotirati, kako začeti z nule, tudi če nimaš nobenih sredstev, tudi če nimaš znanja konec koncev, pa kako ga pridobiti in tako naprej. Ampak zdaj smo šli tudi v to, ker spoznaš pol trg čokolade in vidiš, kaj je potreba pač v trgu čokolade. Se trudimo v bistvu čim bolj spodbujati male čokoladnice, lokalne sestavine in fair trade sestavine. Torej tudi, recimo prvo leto je bil drugačen program, letos smo se odločili, da bomo šli čim bolj kakor lahko s to ponudbo, ki je trenutno v Sloveniji pravičnih čokolad in s programom spodbujati pravično trgovino. V bistvu, ko sem se spustila v projekt, nisem nič vedela, kaj se spuščam, niti malo. Nisem vedela, kaj me sploh čaka s takim projektom. Tako da tudi, če kdorkoli na začetku kakšne poti pač najkar proba. Ker vedno bo nekdo, ki mu bo ideja všeč in bo rekel, lej, pazi na to, ampak tukaj imaš možnost tam, pa tudi, če imaš odprte oči, vedno najdeš, pač pride do tebe tisto, kar rabiš. Mi smo prvo leto PR-ovko dobili na enem eventu, ko smo se tako spoznali in pač sprašuješ in nekomu ideja všeč in se pridruži, ti pomaga in tako naprej, tako da ni nobenega problema. Tako da, če se kdo je na začetku kakršnekoli ideje in se boji, pač naj gre kar naprej, ker pol stvari se kar same po sebi rešujejo. Tako da tudi na začetku smo se malo narobe šteli in smo mislili, da lahko v 2 mesecih organiziramo tak event, ker se kasneje izkazalo, da ni mogoče, zaradi tega, ker 2 meseca naprej moraš imeti že vse urejeno, zato da pač sploh, ne vem, čokoladnica počne že prijave z vsem celim programom. Tako da smo pol prestavili. Pol itak, ko greš v eno smer, srečaš ljudi in te oni pač pol tudi usmerjajo, učijo in tako naprej. Jaz mislim, da je zelo lahko. Mislim, zdaj, če gledamo na čas, koliko časa se organizira, ker ljudje mogoče ne vidijo v ozadju, koliko mesecev prej priprave, ampak ovir pa ni. Vedno se dobi podporo, vsi so odprti za ideje, seveda se najde izmed 50 kakšen, ki je malo skeptičen in mogoče najde kakšno oviro, ki bi mogoče lahko bila, ampak večina te takoj pomaga, najdemo nekako rešitev, pivotiramo, pač da se brez problemov.